V galeriji Simulakr v Novem mestu razstavljam ciklus fotografij z naslovom Lakota rdeča, ki je razširitev razstave Lakota, ki je bila lansko leto razstavljena v galeriji Foton v Ljubljani. Pri tem ciklusu gre za nadaljevanje moje obravnave človeškega telesa, človeškega telesa podvrženega nasilju, telesa, ki je krhko in ranljivo in minljivo, telesa, ki ga posedujemo in mu obenem pripadamo in bomo z njim umrli. V tokratni razstavi je nasilje, ki je nekako tudi vodilo mojega dela, predstavljeno na nekoliko drugačen način. Če je v prejšnjih ciklusih, kot je na primer, kot so Omen, Stigmata 99, bilo nasilje dogovorno, nasilje, ki je bilo nasilje skozi določene mejne prakse sadomazohizma, gre tokrat za nekakšno motnjo ali pa bolezen, pri katerem se posameznik znajde na robu zaradi nedovoljenega vnosa hrane, kar je nekako paradoksalen položaj v družbi, kjer je večji problem pretiran vnos hrane in debelost. Recimo, ena od asociacij, ki jih najbrž lahko dobi gledalec, ali pa asociacij, ki sem jih imel sam, ko sem se odločal za delo pri tem ciklusu, je misel na koncentracijska taborišča, kjer je bila lakota, znak, posledica zunanje agresije, medtem ko gre tukaj za odločitev posameznika, če je to seveda še njegova odločitev. Ampak mi kot gledalci občutimo isto bolečino ob tem shiranem telesu, ki je, pač mi si ga predstavljamo, da je tudi trpeče telo, kar pa ni nujno. Mislim, da sem pogosto v svojih delih sem se nekako zgledoval ali pa so me je iritirala krščanska ikonografija svetnikov, svetnic in mučenikov. Mislim, da je pač ta motivika, ta ikonografija izredno hvaležna za moje delo, ker gre za pogosto uporabo nasilja nad človeškim telesom. Gre za upodabljanje skrajnih oblik nasilja nad človeškim telesom. Tako da me je najbrž tudi pri tem delu, to je najbrž tudi vplivalo na to, kaj delam, kaj bom naredil. Čeprav v tej razstavi uporabljam in upodabljam telo, ki trpi za anoreksijo, oziroma telo, ki je nekako nosi posledice anoreksije, ne bi rekel, da ta razstava govori o anoreksiji. Govori pač o nekem trpečem telesu. S tem hočem povedati, da tudi nisem strokovnjak za anoreksijo, da ob vsem tem delu in tudi ob nekih prebranih delih in pogovorih ne morem reči, da razumem ta fenomen. Sicer pa mislim, da tudi tisti, ki o njem vedo dosti in ali celo vedo dosti ali skoraj vse in obenem bolehajo za to močno, kljub temu ne morajo izstopiti iz tega kroga. Kaj hočem s tem povedati, da mogoče nekaj je vedeti, drugo je pa sprejeti. Mislim, ta fenomen, ta pojav, ta motnja se mi zdi tudi neka oblika zame kot za zunanjega opazovalca.
se mi zdi neka oblika upora proti svetu in izstopa iz sveta. Tudi moji, bom rekel, moji problemi pri tem delu so bili naslednji, da sem poskušal vstopiti v ta svet, razumeti, ampak imam občutek, da sem kljub vsemu ostal nekje na obrobju, da sem tudi jaz kot nekdo, ki se s tem več let ukvarjal, da sem še vedno nek opazovalec, ki gleda od zunaj v nek svet, ki je za nas precej tuj, nenavaden, boleč, ogrožujoč. Tako da tudi, če gledamo fotografije, na katerih je večinoma obraz skrit, gledamo hrbet, gledamo nekoga, ki gleda stran od nas, oziroma ki je, predstavljam si, ujet v nekem svojem svetu, ki je nam precej tuj, nedostopen. Če bilo recimo pri serijah, kjer sem tematiziral sadomazohističen odnos, kljub temu, da je tam telo večkrat zelo poškodovano in nedvomno je trpelo, je poškodovano, tudi v nas izziva bolečino, bil tam vedno prisoten tudi užitek, ampak ta užitek seveda ni bil tako viden. Je pa prisoten nekje na dnu. Tako da tudi tukaj ne bi rekel, da je, oziroma ne vem, kaj bi rekel, ali je tudi tukaj za tem trpljenjem, vsaj mi vidimo to telo kot trpeče, ali je tudi tukaj prisoten nek užitek, recimo v pogovorih z nekaterimi, ki so dali skozi tudi to stanje, so izpostavili disciplino. In mogoče je ta disciplina tudi nek užitek. Skratka, nekdo, ki trpi za anoreksijo oziroma se z njo bori ali je podvržen, naj bi izkazoval veliko mero discipline, ampak dobro, zopet bom rekel. No, lahko bi se poprašal, zakaj se vedno lotevam bolečih tem, zakaj me privlači nasilje. Najbolj iskren odgovor bi bil, da se s tem ukvarjam, ker me pač očitno zelo privlači, oziroma nekaj me ziritira. Recimo, kaj je moja asociacija ob tej seriji? Oziroma, sam postavil sem si vprašanje, kaj ti ob tem delu, moram priznati, da sem trpel. Trpel sem zato, ker sem se boril z neko materijo, z nekim pojavom, ki ga nisem popolnoma, ki ga nisem mogel razumeti. Boril sem se s tem, da sem vedel, da se dotikam tematike, ki je zelo resna, ki je boleča, ki je lahko tragična in se mi zdelo, da s tem, ko jo jaz estetiziram, ker to je estetizacija, da moram paziti, da to počnem zdaj z nekim dolžnim spoštovanjem, z digniteto. No, ampak predvsem je to važno, da je rezultat dober v vseh pogledih. No, in to mi je predstavljalo precejšen napor. Jaz mislim, da se ukvarjam s temi temami preprosto zato, ker so močne. Jaz mislim, da so močne, mene ranijo, čutim jih, ampak mislim, da tudi druge, mogoče ta skrajna stanja se jih bolj dotaknejo kot nekaj, kar je bolj vsakodnevnega. Skratka, vedno iščem zadeve, ki so mejne, recimo telo v mrtvo telo, torej truplo, ali pa telo, ki izginja v krematorijski peči ob upepeljevanju, je najbrž neka mejna faza, ali pač neko zelo mejno področje, ali je to sestavni del življenja in ni tako mejno, ali je pač mejno zato, ker ga mi potiskamo na obrobje in tabuizirano, je tu mogoče vseeno. Mislim, da vsakega ali pa mene gotovo stik s temi
mejnimi stani ali pa s telesom v mejnih stanjah, pač se me dotakne in močno vpliva name. Tako da, bom rekel, seveda me zanimajo tudi druga področja, jih gledam, opazujem, berem o njih. Ko pa delam, si pa težko predstavljam, da bi delal nekaj, kar se me ne dotakne tako močno. Skratka, mislim, da tu ne gre v fotografiji ali umetnosti se lahko ukvarjaš ali bi se lahko ukvarjal samo zgolj z neko s produkcijo estetskih predmetov, dobrin, lahko si pa zastavljaš tudi neka vprašanja, recimo vprašanja poslednjega pomena. Ni pa seveda nujno, lahko pa človek dela umetnost, se ukvarja umetnost, z umetnostjo. Tudi ni mu potrebno drezati v trupla ali pa v bolečino. Torej, po eni strani mislim, da ni nujno, da bi moral zato, da boš predstavil anoreksijo ali pa boljše, kot v mojem primeru, neko anoreksično, izstradano telo, mislim, da ni nujen pogoj, da dejansko veš, kaj je to anoreksija, skratka z nekega vidika, psihologa, zdravnika. No, ampak vseeno, ta razstava je zelo jasno vidno, da je nekako sestavljena iz dveh delov, dveh popolnoma različnih ciklusov, na katerih imamo eno, recimo, tam zelo realistično upodabljanje človeškega, upodobljena človeška telesa, ki so jasno shirana, koščena. Drugi del je pa gre za silhuete. Te silhuete so pač v nekem trenutku, ko sem premišljal, kaj je resnica anoreksije, sem si rekel, no, to je zame to, kar je najbolj vidno, to je kopnenje telesa, skratka telo, ki se bolj in bolj tanša in lahko pač v, bom rekel, najbolj tragičnem primeru izgine v nič. No. In to sem posnel tako, da sem zožal to silhueto s tem, da sem jo, da posnetek ni v fokusu, to pomeni vse je izven fokusa, vedno bolj izven fokusa in tako to, ta silhueta izgine, skratka recimo temu, da je to zelo analogno narejeno. Je pa res, da ta rdeča barva, ki jo nisem pač izbral, sem takoj sem vedel, da mora biti ozadje rdeče. In potem sem pomislil, da imam zdaj že celo vrsto teh rdečih, recimo imam rdeča, cikel rdeča je mrtev, je truplo dojenčka v formaldehidu, potem rdeča se pojavlja pri obiskovalcih, to je pri portretih iz krematorijske peči. Rdeča je tudi zelo prisotna pri seriji postmortem oziroma pri portretih, pri fotografijah človeških trupel. Skratka, rdeča mislim, da je neka zelo močna barva, recimo lahko je seveda postavimo nasproti črne črnine. Tako da najbrž tudi ta rdeča ni slučajna. Rdeča najbrž barva krvi, ognja, strasti, jeze mogoče. Tako da tu si nisem predstavljal neke druge barve. Za ta priložnost sta nastala dva videa, ki sta dejansko nastala iz teh sekvenčno posnetih fotografij za to serijo Silhuete. In že ko sem fotografiral to serijo Silhuet, sem fotografiral sekvenčno, kar pomeni, telo se je počasi premikalo, jaz sem se počasi premikal, tako da je nastala cela serija fotografij, razstavljenih je 5 fotografij,
dejansko obstaja cela serija premikajočega telesa in za to priložnost sem iz tega, torej iz fotografij, izdelal video. Že ob razstavi Lakota v Ljubljani se mi zdelo, sem povezal, sem ob razstavi predvajal 3 pesmi in dejansko skozi to poslušanje teh pesmi, posebno ene, se mi zdelo, da idealno paše k fotografijo. No in skozi to kombinacijo fotografije in glasbe sem dejansko prišel tudi potem do ideje za ta video. Skratka, zdelo se mi, da je to tako povezano in da je pač dalo fotografijam nek dodaten smisel, da sem se odločil za ta video. Ki bi mu sicer lahko rekel, ne vem, živa slika. Zaradi te njegove popolne umirjenosti, statičnosti, počasnosti. No, ta video je rezultat skupnega dela mene, pa Rajkota Bizjaka kot montažerja in Aldota Kumarja kot skladatelja. Zdaj, če bi rekel, zakaj se tako obsesivno ukvarjam s telesom, bi lahko odgovoril, kako to, da se vsakdo ne ukvarja tako obsesivno s telesom. Hočem reči, čim najbolj bom, najbolj v nekem bolj intimnem, strastnem, močnem odnosu kot svojim telesom. Seveda, mislim, da večinoma pojmujemo svoje telo tako samoumevno, da se ga preprosto ne zavedamo. Recimo, mislim, da deli našega telesa so nam paradoksalno po drugi strani najbolj tuji. Nikoli jih ne vidimo. Vse v zadnjih desetletjih jih lahko vidimo preko fotografije, video, ampak nekoč so bile, bom rekel celo mogoče pred uporabo ogledala, vse splošno, so bile to stvari, ki jih človek dejansko nikoli ni videl. Skratka, tvoj partner, prijatelj, nekdo, ki je živel član družine, ti je bil bistveno bolj blizu, njegovo, to pomeni njegovo telo, ti je bilo bistveno bolj blizu, manj tuje kot lastno telo. No, ampak mislim, da kljub vsemu selfijem, nam je telo dejansko še vedno zelo tuje, naše lastno telo. Recimo, in mislim, da se ga zelo močno, se ga navadno zavedamo, recimo v spolnosti, zelo močno se ga pa tudi zavedamo v bolečini, ko nam telo signalizira bolečino. No in ne samo, da se ga zavedimo, tu nam telo še nekaj sporoči, da to naše lastno telo nam pripada, kar pomeni, da ga lahko zelo spreminjamo, vsaj njegovo zunanjost. Zelo lahko posegamo v to. Skratka, nam pripada, obenem pa nam bolečina pove nekaj druge. Bolečina, bolezen, da pripadamo svojemu telesu. Skratka, v hudi bolezni nam je to popolnoma jasno, kako zelo smo od tega telesa odvisni. Končni korak je pa seveda smrt telesa, kajti zaenkrat umremo. No, pa še to, zdaj, če pomislim, če se jaz ukvarjam z lastnim telesom ali pa s telesom, človeškim telesom, mislim, da počne nekaj diametralno nasprotnega, kot počnejo vsi tisti, ki se s telesom ukvarjajo v smislu obsesije z zunanjim videzom, obsesije selfie. Mislim, da gre tu za dve hudo nasprotni zadevi. Mislim, da nas telo v nekih skrajnih fazah, lahko je to shirano anoreksično telo, lahko je to mrtvo telo, lahko je trpeče telo, mislim, da nas vrže iz tega vsakdanjega avtomatizma, ki bom lahko rekel, da je neko stanje polbudnosti. Živimo, delamo, se gibljamo, lahko gremo mogoče v službo,
po nekih opravkih, pridemo domov, vidimo partnerja, živimo z njim, leta minevajo. Mislim, da je to, da smo podvrženi nekemu velikemu, po eni strani nekemu velikemu pritisku nekih norm, pravil, obenem pa živimo zelo avtomatično. Zelo avtomatično pa seveda pomeni pogosto tudi v nekem stanju polbudnosti. Taki neka skrajna stanja, recimo, ali pa če bi rekel smrt, umiranje, bolečina, pa nas pogosto uspešno, vsaj za nekaj časa, vržejo iz te rutine. Tako da kdaj mislim, da je moj namen, namen mojega dela je udariti gledalca s pestjo v oko in z brco v pleksus.